Glavnina del je bila opravljena letos. Zelo pomemben projekt, tudi zelo dolgo pričakovan projekt, kajti Sevnična je ogrožala do sedaj največji poseljen del v občini s poplavno varnostjo. Skorajšnjega dokončanja del se veselijo tudi krajani. Res je bilo treba to urediti, poplave so bile hude v preteklih letih, tam živeči vejo povedati, res strahom so pričakovali nalive in z veseljem ugotavljamo, da se dela zelo dobro upravljajo, izgled je lep, poplavna varnost bo pa res zelo dobra za ta konec krajevne skupnosti. Med drugim so uredili korito in nadvišali obrežne zidove. Pač kdor se vozi, ko pogleda, je res lepo. Lepo, urejeno, čisto, okolica je taka, kot mora biti. Mal se bo še zadravilo, zdaj je samo od sebe in bo res... Tudi ni prehudega posega, ne vidim, v ta vodotok oziroma v to okolje. Nekaj tovrstnih sanacij pa je še v načrtu. Ostala področja, ki niso še v celoti poplavno varna, so manjša oziroma ogrožajo manj objektov. Tu mislim Vranski potok, Lončarjevem dolu in še nekatere druge, za katere želimo pripraviti dokumentacijo o prihodnosti. V Sevniški občini so doslej nekaj vodotokov uredili že v sklopu infrastrukture ob akumulacijskih bazenih hidroelektrarn.